Danes bomo popekli lososa. A to si vedel, da je življenjska pot lososa najdaljša svetovna migracija hrane? Jaz sem bil zdaj prepričan, da je najdaljša migracija hrane, ki greš ti v Lidla po fasungo. Kaj, jaz sem kaj tazga rekel? Odkrij žar ponudbo z žar legendami. Od četrtka v Lidlu. Sveži fili lososa 12,99 € za kilogram. In Coca-Cola 12 kosov 3,99 €. Lidl. Preprosto več za vas.